Naslov je Na vse zadnje o smislu ohoja. Na vse zadnje, to mislim, zdaj, ki je konec razstave. Ob zaprtju retrospektivne razstave Marka Pogačnika v organizaciji Fundacije Galerija Prešernovih nagrajencev to poletje v Kranju, seveda ni mogoče prezreti 50. obletnice ohoja, saj je tudi leta 1966 izdana publikacija Oho, prav ob tej priložnosti doživela svoje ponovno faksimilirano rojstvo, seveda po zaslugi neumornega gospoda poleg mene. Tako se mi povsod zdi upravičeno, se mi povsem zdi upravičeno zastaviti si vprašanje o smislu ohojevske doktrine, ki sem jo sicer po mnogih letih nekoliko podrobneje, s podarkom na interpretacijskih zablodah, ponovno pojasnil v svojem prispevku v razstavnem katalogu, kar ste mogoče celo prebrali. Pričelo se je s pubertetno nelagodnostjo, no to pa mogoče bi pasel k Zarici, se je nadaljevalo z mladostnim zavračanjem družbeno uveljavljenega pogleda na svet, čemu je sledilo zavestno iskanje paradoksalne rešitve, ki sva jo z Markom našla v ozrtju nasprotnega pogleda. Ta pogled je prihajal od prezrtih stvari in stvaritev. Vse ustvarjeno, tako v profanem življenju kot v duhovni sferi, je bilo dotlej videno le kot nepotrebna ali celo duha obremenjujoča šara, ki opravičuje svoj obstoj le zaradi neizogibne obličnosti pojavnega sveta. Edini priznani smisel obstoja fizičnih stvari je bila njihova namembnost, razodevajoča se v njih uporabnosti, smisel metafizičnih stvaritev pa v njih pomenu. Po tem odrešujočem ozrtju smisla zunaj namembnosti, uporabnosti in pomenskosti so stvari in stvaritve končno zaživele kot samostojno in od obče priznanih človeških atributov neodvisno življenje. S tem pa naj bi bil v kali zatrt nepriznan na glavni greh, ki se imenuje antropocentrizem in ki ga ni mogoče razumeti drugače kot prezir vsega, kar ni človek in kar tako ali drugače ne služi človeku. Smisel ohojevske doktrine v 60-ih letih prejšnjega stoletja, ki je kot plamen vzniknila izpod pepela humanističnih vrednot, s katerim se je aktualna filozofska misel takrat spokorno posipavala, seveda ni bil v malikovanju reči, kot je to prometejsko doživljal Taras Kermauner, ki je kar se da naklonjeno pojasneval svetovno nazorsko težko opredelil pojav ohoja, temveč v razbremenitvi človeka okovov lastne namišljene veličine. Z veliko naklonjenosti je literarno in likovno dogajanje spremljal tudi Dušan Pirjevec, ki je po samozaložniški fazi ohojevcem omogočil izdajanje publikacij pri založbi Obzorja. Oba, tako Taras kot Dušan, častno sedita nocoj med nami, prav tu ob Tomažu Brejcu, ki že pol stoletja kot likovni teoretik neumorno pojasnuje ohojevske stvaritve. Od literarnih kritikov mi ostaja v dragem spominu, predvsem Rastko Močnik, ki je takrat edini zmogel naravi stvari primerno razlago moje poezije. Oži krok ohojevskega gibanja so zaznamovala imena Matjaža Hanška, Milenka Matanoviča in Davida Neza. Zgodovinski spomin mi prišepetava, naj se ob tej priložnosti ne pozabim zahvaliti tudi pokojnim sopotnikom in somišljenikom ohoja, Alešu Kermaunerju, Vojinu Kovaču Čabiju, Marku Švabiču, Francijo Zagoričniku in Tomažu Šalamonu. Tudi v današnjem,
z okoljskimi razmerami zaznamovanem ozračju, ko enoumju ponovno ni videti konca, se malo da ne osamljen prizadevam za ponovni premislek o bistvenih vzrokih in razlogih za nesporazume, ki zaznamujejo naš odnos do narave. Ampak, hvala Bogu, me ob tem ne preveva občutek zagrenjenosti. Prav nasprotno, vsako uzrtje pogleda stvari, rastline ali živali me ponovno navda s tolikšno odkritosrčnostjo, da vzkliknem, oho, saj to je vendar edino zveličavno. Naj na veke živi radost spočeta skozi oko in uho. Hvala. Zdaj je bil to resen uvod v naš govor, pa bi spustili mogoče na začetku te dogodke, ki so se zvrstili v Kranju med leti 62 in 65 in bi šli k letu 1968, obdobju, ko je pravzaprav se v Moderni galeriji odprla razstava Marka Pogačnika in Hojevcev in na tej razstavi pravzaprav je bil Kustos, oziroma to razstavo je pripravil dr. Tomaž Brejc, pa mogoče bi vi kaj povedali o času pravzaprav nastajanja skupine Uho. Tako kot sem se leta 66 učil iz manifesta Uho v Tribuni, sem ugotovil, da isto Geisler napiše manifest tudi leta 2018 in je enako veljaven. Tako da se mi zdi, da je kar neke vrste postavil visoko zavest, na kateri, raven, na kateri moramo debatirati. In glede na to, da sem se jaz Uhoju približal preko Milenka Matanoviča, preko ljubljanske skupine in preko seveda Marka Pogačnika v Tribuni, moram reči, da je bilo zame kot umetnostnega zgodovinarja pravzaprav en velik problem, ker sem se srečal z stvarmi, o katerih umetnostna zgodovina do tistega trenutka ne samo pri nas, ampak nasploh ni pisala. Moja, zakaj smo naredili, zdaj ne vem, če smem jaz nekoliko pojasniti to razstavo leta 68, ki je bila kot prva razstava Uhoja, čeprav moram poudariti, Marko je že pred tem razstavljal, tako da tukaj je bila že neka kontinuiteta. To ni bilo zdaj tako, da bi bilo recimo brez neke tradicije, ki je tekla od leta 64 do 68, je bila že neka trdna vizija. Recimo, če sem se jaz leta 68 ozrl nazaj, recimo tisto, kar me je popolnoma prepričala, je bila ena akcija Na poti za Dajlo. To sem spoznal pri Milenku Matanoviču, ki je imel eno tako plaketo, Dajla, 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 Daljava in vse, kar se je dal, da in tako naprej brat na tem. In to je bil, me zanimalo, kaj se je tukaj začelo dogajati. In potem sem zvedel za, bral sem seveda Francija Zagoričnika in naenkrat se mi je zdelo, da nekaj podobnega, se pravi, da se trije avtori odločijo, grejo v Dajlo, Dajlo sem slučajno poznal, ker smo imeli tam bliz vikend, in naredijo pravzaprav nekaj, kar v slovenski umetnosti predtem ni obstajalo. Danes bi temu rekli nek geografsko, estetski, literarni performance, ga zberajo s pomočjo Naškota pravzaprav v en film, čist kratek, in naenkrat imamo neko umetniško delo, ki se pojavi res tako, da lahko rečemo samo oho, in strmimo pred enim dejstvom, kakršno v slovenski umetnosti, v tradiciji, v kateri sem bil jaz šolan, ničesar podobnega ni bilo. Bil je to, čemur je Taras Karmauner govoril o reizmu, ampak bilo je neko pričevanje, ki je bilo popolnoma zunaj, recimo slovenske umetnosti, v tem smislu lirskega subjekta, ki recimo se poglablja tako kot grohar v naravo, ali pa recimo, ki tako kot Murn poje o folklornih, geografskih, osebnih, poetičnih vizijah, ampak so bila neke vrste mrzla dejstva, ki so bila pa zelo človeška, zelo natančno to Na poti na Dajlo, kaj se vse zgodi, zgubiš, pozabiš se, umreš in tako naprej.
so bila egzistencialna dejstva tistega časa. In potem sem se srečal z deli Marka Pogačnika, Milenka Matanoviča in Andraža Šalamuna in Marko je takrat v podhodu Kazine prirejal neke vrste, danes bi komod lahko temu rekli performance, ampak smo temu rekli akcije ali pa happeninge. In je risal protivojne stripe ali pa jih so bili tam obešeni. Poleg tega na eni mizi so bile te hojovske zgodne publikacije in naenkrat se je meni zdel, da je treba to prestaviti iz te sfere nekega marginaliziranega študentskega dejanja v središče tja, kamor zadeva sodi. In to je bila samo moderna galerija. Vi si morate predstavljati leta 1968 moderno galerijo tako kot neka vrste Kremlin modernizma, kjer je Zoran Kržišnik seveda uveljavljal svojo visoko modernistično estetiko. Recimo, to so bila zelo znana imena, kot so recimo Janez Bernik, Gabriel Stupica, Drago Tršar, Riko Debenjak. Skratka, to je bil en zelo visok formalni nivo umetnosti, ki je kazal zelo veliko metijske perfekcije, bil je vključen v evropske tokove in tako naprej. In v teh letih, se pravi nekje med 66 in 68, se pa v evropski in svetovni, tudi ameriški umetnosti, začela ena velikanska preobrazba. In sicer, da so se starejši modeli, ki so bili v glavno vsi vgrajeni na subjektu in na tem ločevanju med formo in vsebino, med menoj in svetom, začeli preopraševati. Recimo z informelom na eni strani in na drugi strani s pop-artom, se pravi, kjer so običajne stvari, ki jih vidimo v trgovinah in tako naprej prek Warhola, Lichtensteina in drugih, prišle v območje umetnosti in so postale del ikonografije umetnosti, del imažerije, s katero smo živeli. Skratka, okoljno življenje, tudi medijsko življenje, nekako postalo del umetniške izkušnje. Kržišnik, ki je takrat veliko potoval po svetu, je seveda vedel, da je že nastopil minimalizem, da je nastopil konceptualizem, vendar v Ljubljani o tem, kaj se tukaj dogaja, pravzaprav inač vedel. In potem sva s Tomažem Šalamunom, ki je bil takrat provizorni asistent v moderni galeriji, nekako sklenila, da je treba te stvari postaviti v galerijo. In potem smo pa nekam čudnem naključju, to je spet ena posebna zgodba, dobili za 14 dni prve spodne prostore v moderni galeriji in potem 3. februarja 1968 odprli razstavo. O sami razstavi se takrat nasploh ni vedel, ni bilo kakšnih časopisnih objav, kaj tazga, ampak ko sem v ta majhen prostor, tist tork zvečer, oziroma ponedeljek zvečer prišel, sem gotovo, da je poln, da je bilo poln ljudi in te so imeli kaj videti. Ne? Tam so bili Marko, Marika, Naško, Zvona, cela vrsta teh prijateljev iz Kranja in Tribune. Skratka, prvi se je pojavila v moderni galeriji tudi ena publika, ki jo pravzaprav prej v tem prostoru ni bilo, ker Kržišnik je imel svojo, bi rekel tako, visoke gospodarstvenike, visoke tudi politike in tako naprej, ki so hodili na te razstave. Zdaj se je pa naenkrat postavila popolnoma drugačna scena. In če bi brali, seveda, hvala Bogu, ker vam ni treba, kritike te razstave, ne, bi bilo približno tako, da je treba to razstavo najprej praktično zapreti in potem obupati nad slovensko umetnostjo. Ampak jaz sem živel takrat že z nekoliko bolj povezan z Markotom, in moram reči, jaz sem bil del te ljubljanske skupine, Milenko Matanovič, David Nes in še nekateri drugi. In smo pravzaprav, se pravi Marka, Naška, Istoka, pa tega lepesnika, Francija Zagoričnika, pa še nekatere druge, smo pravzaprav gledali kot v bistvu starejše ljudi, ki so ne samo, bi rekel, že uveljavljeni v svojih življenjskih pogledih, recimo, ali so bili poročeni, so imeli otroke in tako naprej, ampak imeli so svojo filozofijo, imeli so svoje mišljenje. In tega mišljenja smo se učili iz Tribune. Marko in Istok sta bila urednika na Tribuni,
In jaz sem takrat prinesel svoj prvi članek Markotu z naslovom Predmet je sekira in predvsej je prestrašen, kaj se bo zgodil. In Marko ga je vzel v roke, ga prebral in je rekel, to bomo objavili. In jaz sem pravzaprav obstal kot mlad študent s prvim člankom, Marko pa le uveljavljen urednik in umetnik. In da bo zadeva še bolj neverjetna, na isti strani je potem išel Ohiovski manifest, tako da sem se počutil, kako naj rečem, v Ohiovskih nebesih. Dobro je. Ta razstava 68. leta je imela potem pomembne posledice zaradi tega, ker se je s tem vsaj en del prostora v Ljubljani odprl. Vi morate vedeti, da v tem času je bila moderna galerija, pa mestna galerija, pa galerija društva, pa mala galerija. Skratka, študentje, kakršnekoli marginalne skupnosti, tle sploh niso imeli nobenega vstopa. Tako da je bilo v bistvu ta razstava leta 68 je bila neko precejšno presenečenje, da se to tukaj pojavne. In potem je šlo to sorazmerno zelo hitro. En del tega ohojovske izkušnje se je potem preko Tomaža Šalamuna Milenka, to je bila pravzaprav neke vrste arte povera. Mislim, s Tomažem sem bila takrat v Rimu in sva videla te originale in tako naprej. Študirali smo časopise in gledali, kaj se po svetu dogaja. Ampak vse to, kar je delal Marko, vse to, kar je pisal Gajster takrat, je imelo popolnoma drugačen značaj kot umetnost, ki sem jo jaz kot mlad umetnostni zgodovinar v glavnem bral takrat po revijah. Se pravi, to je bila neka popolnoma drugačna izkušnja, ki je postavila v jedro predmet, ampak ne na nek, kako bi rekel, niti ne na liričen način, tako kot je bila ljubljanska šola, niti ne na ilustrativ način ali striparski način, tako kot je bilo včasih še videti na straneh tribune, ampak smo prvič videli, da se v teh risbah dogaja nekaj, kar je Heidegger govoril, da je bit zabeležena, da tako rečem, uzrta v Markotovih risbah in da bivajoče je v tem primeru nekaj, kar bi to samo ilustriralo. Recimo, en tak čist preprost primer. V teh risbah ni bilo nobene sence. In jaz sem bil klasično šolan umetnostni zgodovinar in vsak predmet prej ali slej meče neko senco. Nobena Markotova risba ni imela sence. Zakaj ne? Ker senca ima svojo bit, svoj obstoj po sebi. In če bi jo Marko narisal, bi pravzaprav izgledala tako kot ena luža, če me razumete prav, ne? Ne senca predmeta. Predmet je bil bit sam po sebi. On je obstajal v tej natančni, strogi Markotovi risbi. Se pravi, senca v tem prostoru ni mogla obstajati. To se pravi, da to ni bil več kartezijanski prostor, to ni bil več klasičen prostor s perspektivno globino, z vsemi temi stvarmi. Se pravi, te predmeti so bivali na sebi, po sebi, za sebe in so imeli pomen, kot je pisal v teoriji pomena Istok, po meni. Ta izkušnja je bila pravzaprav za enega mladega umetnostnega zgodovinarja pretresljiva. Zakaj? Ker ni imela nobene usporednice ali vira v sočasni ali pa pretekli moderni umetnosti. Potem drugo obdobje je bilo, ko je bil Marko v vojski, se je en del Ohoja potem organiziral okrog Tomaža Šalamuna in to so bili pradedje, velika razstava v Zagrebu in s tem se nam je odprla pot v Jugoslavijo. Vi morate vedeti, da Ohojevske razstave praktično so se vse dogajale v jugoslovanskem prostoru. Ali smo šli 68. leta že v Zagreb, to je bil Zagrebski kulturni center, in potem posebej ta važna zveza z Biljano Tomić in Jerkom Denegrijem, Ješom Denegrijem v Beogradu. Beograjski študentski kulturni center je bil potem leta in leta, tudi skozi 70. leta, pravzaprav nek prostor, kjer se pogosto, krat smo se od takrat, recimo Marko, je prve stvari sploh tam pokazal. Ne? Tako da je bila ena zanimiva situacija tistega časa, ki jo danes mogoče malo izgubljamo izpred oči. In potem, seveda, tisto, kar je bilo pa najbolj dramatično, je bil pa nastop skupine OHO na information show, ki ga je pripravil Kinnison McShine, ki je bil takrat za naš, torej v Ljubljani ga praktično nihče ni poznal, ampak on je bil vodilni razvojni kustos v Jewish Museum in naslednje leto je prišel v
Museum of Modern Art, ki je seveda ključna in največja institucija za moderno umetnost na svetu v New Yorku. In Kinnison McShine je v Nürnbergu srečal mojo ženo, Tajo Widmar Brejc, ki mu je pripovedovala o Ohoju. Kinnison McShine je takrat pripravljal razstavo svetovnega konceptualizma. To bi naj bi bil prvi tak pregled, kaj se v svetu v konceptualni umetnosti takrat dogaja. In je bil silno zainteresiran, na kar smo seveda potem, je potem ta zadeva tekla, tako da je potem Kinnison McShine uvrstil Oho na popolnoma prestižno razstavo, ki se imenovala Information Show, ker Kinnison takrat ni vedel, kakšen ime bi dal tej razstavi, ni hotel dati conceptual art, contemporary conceptual art, ampak je rekel, ne bo information, ne bo informacija, kaj se na ravni konceptualne umetnosti v svetu dogaja. Ta razstava seveda je bila potem tista, ki so jo ameriški umetnostni zgodovinari leta in leta uporabljali za tiste trenutke, ko se je Oho v svetovni umetnostni zgodovini svet pojavil. Naprimer, Lucy Lippard je potem 72. leta vključila v znova ključno knjigo 6 let dematerializacije umetniškega predmeta od 66 do 72 je vključila delo Ohoja. To je bilo za nas pravzaprav sorazmerno neverjeten podatek, ker v tem času se je Oho razpustil, aprila 71 se Marko in družina in prijatelji formirajo kot družina v Šempasu. In tist trenutek je bila pravzaprav, veste, v tem času, moram tako reči, mi smo imeli te razstave in kritike so bile konstantno neugodne, da se zelo milo izrazim. Seveda so razumeli vrenje med mlado generacijo in tako naprej in tako naprej, ampak v bistvu bilo to temeljno nerazumevanje te osnovne, zdaj bom tako rekel po Krmarjevo, realistične ideje stvari po sebi. Zraven seveda se je vlekla recimo še popolnoma idiotska teza ludizma, to se jaz sem se zmeri čudil, ker Oho z ludizmom nima nobene zveze. To je popolnoma resnična, resna praksa in to recimo ludizem je bil takrat ena skupina 4-4-1, ki so imeli popilje oferke, verke in gledališče, to so bili določeni literarni krogi, ki so ta ludizem uveljavljali in tako naprej. Medtem, ko je bil v tem smislu Ohojo, posebej Markotova risba in Ohojsko delo je bilo na nek način zelo ikonoklastično. Se pravi, ono je zahtevalo zrenje, pozornost na stvari. No in to sem hotel reči, da takrat leta 71 se je prvič v naši skupini ljudi, ki smo se formirali z Ohojem, postavljalo na veliko vprašanje, ne samo kako naprej, potem, ko se Oho sam razpusti, ampak Marko naredi prehod in začne živeti pravzaprav svojo filozofsko, svojo družbeno misel z družino v Šempasu, z tem strašnim delom na polju, s proizvodno, z samo, kako bi rekel, avtarkično proizvodno, ki je zahtevala ogromen dela, ogromen novih izkušenj. In jaz se spominjam, da smo enkrat celo iz Ljubljane pripeljali deske za prve mize in stole oziroma pručke. Skratka, to so bili tudi prijateljsko zelo zanimivi stiki. Problem je bil pa tale. Oho bi morda bil takrat v letu 71, spričal vsega, kar je v prostoru, sprejemljiv. Ampak jaz sem opazil, da so ljudje, ko je Marko se odločil za življenje v Šempasu, da so ga na nek način zapustili. Ne me narobe razumeti, ne pretiravam, skušam samo pojasniti situacijo. Medtem, ko sem bil jaz pripričan, da je v bistvu ta pot edina avtentična možna pot. Zakaj? Ker če bi se Ohojevci, recimo s pomočjo Walterja de Marije, Kinnisona McShinea, to so bila izredna imena tistega časa, to si mi skoraj danes ne moramo predstavljati. To je bilo res vrhunc umetnostne kritike, teorije tistega časa. Če bi Oho nadaljeval, bi mogel vstopiti v umetnostni sistem. Se pravi, kontinuirana produkcija, proizvodna za tržišče, pridobiti galerista, pridobiti agente, ker galerist ni bil zadosti, ste mogli imeti še agente, ki so potem to za public relation funkcionirali,
In ko je bil v kinesnem mekšanju v Ljubljani, je enkrat vprašal, kako pa vi delujete, in smo rekli, da je v bistvu neke vrste prijateljska faza, in je rekel, ne, fant, je tako ne bo šlo, in je pokazal, prvič je imel Rolodex, se pravi vse informacije, enih tisoč informacij gor, in potem je imel eno poseben zvešček, kjer je bilo 50 ključnih privatnih telefonov ključnih galerij na svetu. In rekel, če vam jaz dam te številke, potem se boste lahko ta prostor vključili. Ampak to je bilo popolnoma zunaj, bi rekel, predstavne in predvsem pa vsebin, življenjskih vsebin Hoja. In naslednji trenutek, ki se ga jaz spominjam potem, je bilo, da smo potem skušali družino v Šempasu razumeti v pogojih 70-ih let. Namreč, konceptualna umetnost, veste, je naredila en zanimiv obrat v 70-ih letih. Postala je das Sinnlichscheinende, se pravi, ni bil več samo tekst na steni ali pa fotografija ali pa nek podatek in tako naprej, ali pa samo telepatska informacija, ampak so začeli uporabljati steklo, risbe, fotografije, filme, video. Skratka, konceptualna umetnost je postala na nek način ravno tako vidna, ravno tako uporabna, ravno tako je začela funkcionirati kot prodajno blago na svetovnem umetnostnem tržišču. In vse to seveda je vodilo v neke vrste, bi rekel, stran od osnovnih, tudi temeljnih postavk konceptualne umetnosti. Seveda, tle je bil problem že leta 68, ker se nam je zdelo, da je treba iti iz galerije ven, v prostor, len dan art projekti, letni projekti, ki jih je Marko svojo družino delal. Vse to so bili nastavki potem, ampak ta preobrazba se mi zdi, da je bila za vse nas na nek način najtežja. Sprejeti zdaj, da bo ta delovni ciklus prinesel tudi novo duhovno vsebino. Da se bo iz tega delovnega ciklusa razvila nova duhovna vsebina. In ta je prišla v neki letih na dan z risbami, iz šolo risbe v Šempasu, z Markotovim delom v kovanju, z Mariko, jaz mislim, da brez Marike, da se Šempas in družina v Šempasu sploh ne bi zares mogla obdržati, spričo teh velikih naporov, ki so bili potrebni, za vso to druščino, ki se je tam dobivala. In potem smo imeli nek občutek, da se to giblje v statusu neke vrste, kako bi rekel, komune. In res, recimo, sred 70-ih let najdete, kako so se ljudje iz 60-ih začeli zgubljati po raznih komunah, ampak vse to spet ni bila prava stvar. Podobno kot New Age Philosophy, kjer je bil Marko nekaj časa sam vpet v to, mislim, da se imeli s tem Maharishijem Jogijem tudi en tak dramatičen zaplet, ampak ves čas je tlela ena predstava, da je treba postaviti umetnost na nove materialno-duhovne temelje. In tega, te filozofije, pa umetnostni sistem, ne v 70-ih, ne v 80-ih letih, ni mogel sprejeti. Če se vrnem zdaj nazaj, pa pomislim, kaj je mene pravzaprav vsa leta tako zanimalo, da nisem mogel nikoli izstopiti iz Markotovega kroga, je bila njegova risba. Recimo, če že gledate tukaj risbe čist na vrh, te prve, ki jih je delal, boste ugotovili, da Marko, ko začne na vrh risati in potem riše čist do konca, in če se vzamete nekaj ur ali pa dni časa, boste ugotovili, da se nobenem trenutek te risbe ne ponovi. Da ne gre za, recimo, matematični model permutacije, se pravi, na tem mestu sem uporabil to risbo, aha, zdaj imam tukaj risbo A in zdaj jo lahko ponovim B in potem bom delal dialektiko risbe C, tako kot je recimo Sezanovska ali pa nasploh modernistična risba funkcionirala. Ne. Ta risba teče po celotni površini, ampak se stalno inovira, vsak trenutek se inovira in potem je lahko, recimo, Marko naredil risbo, kjer je rešil vprašanje kvadrature kroga ali pa obratno, če zdaj tako obrnem, ali pa je postavil, recimo, človekov oko v ravnino in je obrisal, bi rekel, ta svet pogleda, to gre zdaj še nazaj v 64. leto in je bila zemlja dejansko na nek način, kako bi rekel, ploščata. Skratka, ta risba je potem bila leta in leta tisto, kar je Marko razvijal. In recimo, če jaz sem bil pač formalistično šolan umetnostni zgodovinar in sem gledal, recimo, kakšne so spremembe v Markotovi risbi. In bodi si v risbi, bodi si na kozmogramih.
In tam vidite, kako je vsaka risba ima natančno duhovno vsebino, je nekakšen imprint te duhovne vsebine. In če ste površni, se vam zdi, da se določeni trenutki na teh risbah in potem kozmogramih ponavljajo. Ampak potem, če greste natančno pogledati, boste videli, da se mogoče ponovi, recimo, pogledajte, gre črta tako, gre črta tako in gre takole nazaj in mogoče sem dol. Vse z levo roko, zelo važno. Ampak, če gledate proporce te risbe, boste odovili, da se v 25-ih, v 30-ih, v 40-ih letih niti en proporc ne ponovi. Da se ponovi določen predstavni model, zato ker je duhovno postavljeno v to smer. Ampak vsakič je invencija na novo vzpostavljena. Zakaj? Zato ker to ni ilustracija neke predstave. Ampak to je podoba biti. Se pravi, to je tisto, kar recimo, če zdaj postavim evropsko ali pa svetovno risbo, zelo težko najdem kaj podobnega. Naprimer, kot umetnost in zgodovinar sem se igral s to idejo, Marko riše z levo. Ne? Leva je sinistra, temna, ne? Negativna, ne? Desna roka prava, leva potoglava, piše Levstnik v Najdi hojci. Ampak ta potoglava risba, ki je na nek način zelo kontrolirana, zelo precizna, recimo, včasih spomni na, kako je Klee risal, ki je tudi risal z levo roko. Ne? Klee je sicer delal, a veste, on se je postavil pred steno in je začel z levo in je potem z desno čisto enak nadaljeval, tako da je bil pač ambidextrous. Ampak ta razlika, ki se ne opazuje, pa ta. Pri Kleju je zmeri, tudi če slika angele, je antropomorfni model. Je zmeri predstava, aha, angel nas je obiskal, ampak mi ga ne bi razumeli, če ne bi imel neke določene antropomorfne, čustvene, predstavne vizije. Medtem ko, in to je bil včasih tudi zame problem, pri Markotu so bili pa vsi ti, kako bi rekel, vse te ezoterične oziroma vse te skrivnostne prikazni risane tako, kot so se v tistem trenutku pojavile, v njihovi fizični danosti. Nekad odsev nekega mišljenja. Nekad recimo, tako kot da bi Marko recimo gledal, potem bi si tle odzadi naredil en ekran in na ta ekran narisal risbo, če si predstavljate. Ne? Ampak je bila ta risba delo tiste zavesti, ki je to resničnost takrat uresničila. Se pravi, bivajoče se je naselilo v biti in dobilo novo življenje. In zato se mi je zdela ta Markotova risba zelo pomembna. Ko sem študiral, recimo, kaj pišejo o risbi moderni antropologi, recimo Tim Ingold, ki je napisano knjigo o risbi, sem videl, da pravzaprav bi bile Markotove risbe najboljši dokaz za to antropološko tradicijo risbe. In preden končam, moram reči še to, nekajkrat sem imel priložnost biti z Markotom skupaj, ene dvakrat sem ga celo pelal in sem sledil, kako je on hodil po terenu, ene parkrat me je pelal tudi po Vipavski dolini. In, a veste, on gleda na tla. Seveda je arheolog po duši, to je nesporno. Ne? Ampak gleda na tla in ne gleda v nebo. In gleda prostor in ga pravzaprav prevaja fizično, vibracijsko v sebe. In jaz sem bil zmeri presenečen, recimo, ko so bila v Bohinju, je pelal v kraje, ki so popolnoma zaraščeni, kjer ni bilo ničesar, kjer jaz kot umetnost se zgodovina ne bi mogel videti ene formalne kvalitete prostora. Ampak nekaj časa sem tam stala in jaz, ko nimam nobenih, bi rekel, teh sposobnosti, sem je zdel, da se tle nekaj zgodi. Ali pa recimo, ko sva gledala spomenike NOB-ja, ki jih je delal Marko v 80-ih letih, ampak tam je bilo dostkrat tudi kaj zakodiranega, to sem šele kasneje opazil, kakšna ptička v vrtovino na levi strani, mi nisi povedal takrat, ko sva hodila, ampak potem sem bil takoj pozoren, ko si ti pisal o tem, sem takoj letel gledati in sem videl, da so kode noter. Ne? Ampak kaj je bilo važno? Če vi, tako kot je pilon 1920. Leta, je prišel pilon po vojni in tako naprej, prvi svetovni vojni, in je prvič prišel v Vipavsko dolino. In je stal na razdrtem in se je ozrl navzdol
po vsej Vipavski dolini in ga je obšlo eno strahotno, nežno občutje, je rekel, da je to, zdaj se je vračil domov, zdaj se je vračil v neko, prav kako se zvečer pržgejo lučke, dim, kako se pokrajina zavije v en svoj, bi rekel, lirični svet. Ampak, ko me je Marko pelal po teh spomenikih, sem imel občutek, da je nastala neka plast spomina skozi celo Vipavsko dolino. In danes jo jemljam kot samoumevno. Takrat sem se jo mogel naučiti. In v tem je neko moje stalno upanje, da bo ta Markotova, kako bi rekel, miselnost, včasih zgleda res kot doktrina, ampak vendarle miselnost, postala na nek način zavest nas samih. In s tem bomo prebrodili marsikatero dvoumnost v našem življenju, recimo v razmerju do ekologije, v razmerju do metafizike, ne, ker se zmeri, a vi se, mi se zmeri metafiziko predstavljamo še zmeri neoplatonistično, ne, od Boga, od neke višine se seli svetlobo navzdol. Jaz sem se od Markota učil pogleda od spodi navzgor, če smem tako reči. In preden končam sam še to, vse to se da študirati. Marko je mojster pisanja in tudi jaz kot interpret pobiram stopinje za njim. Tukaj ni nobene originalnosti, nobene izvirnosti z naše strani. V glavnem se trudimo, da bi nekako to ujeli v neke časovne, kontekstualne modele in tako naprej, ne najdemo pravih primerjav in tako naprej. Ampak obstaja ena druga resničnost in to je življenjska resničnost. Namreč, ko sem spoznal Marka in Mariko, sem videl, da se da tisto, kar Marko govori, tudi v vsakdanjem življenju živeti. In to je življenje ene harmonije, razumevanja, ene dobrote, ene odprtosti do sveta. In če ne bi nič vedel o umetnosti, bi bilo to več kot dovolj za moje življenje. Besede, ki je prej Tomaž Brejc rekel, pač najboljš je vsekakor tukaj sam Marko Pogačnik pač razdelal v celi knjigi, ki je v nemščini izdal, recimo v svojih kozmogramih, kjer je pač prav izrecno pisal o principih tega iskanja univerzalnega jezika, skratka, najboljše so tukaj dejansko njegove besede. Zdaj, mogoče tukaj sem ravno eno poskušanje, ravno kako to brati. Tukaj mislim, da je ravno nekaj, kar je zelo od samega Hoja do njegovega kasnejšega dela v eni zelo jasni konsistenci, zelo povezano, ne? Ker Ho še posebej pri Pogačniku je dejansko tudi iskanje res nega novega jezika, ki je seveda na vseh teh različnih nivojih. Se, preko smo tudi pisali poslušali o njegovih zgodnih risbah, recimo. Ne, te risbe so dejansko tudi nekakšni zapisi, nekatere prav delujejo kot zapis nega neznanega jezika, ki se od poteze do poteze na novo ustvarja, pravzaprav je na novo kreiran. In ena bistvena stvar pri Ohoju je bila, tukaj povzemam v tem zapisu, en poznejši zapis, ki ga Jure Detela napisal, očitno inspirirano z Ohojem, ko je govoril pač o teh umetnikih konca 60-ih let, kako so poskušali izdelati ravno neke nove jezike, ki ne bi bili samo človeškemu bitju odprti, ampak bi nekako stopili v interakcijo z jeziki, ne vem, tokov vodnih, zvest, skratka, en tak čist drugačen, neantropocentričen, širši pogled v kasnejšem obdobju, recimo Marko Pogačnik zelo izrazito, ne vem, poskušal spostati komunikacijo z elementarnimi biti, o njih piše, jih upodablja, jih pravzaprav naredi svoje
kipe, svoje risbe kot neko tudi njihovo bivališče ali pa jih pokaže z risbami tako rekoč njihove znake, ki so jih pustili v kamu, njihovo prezenco, njihov način, kako se ena nevidna realnost ves čas v tej vidni hkrati biva, ne na način nekega odsevanja, ampak na en tak zelo prepleten, skrivnosten način. In meni se zdi, da te kozmogrami in kineziogrami, ki jih dela potem Marko Pogačnik, ki jih razume kot neke elemente univerzalnega jezika, zanje pravzaprav velja isto kot za te teze zgodnih risb. Ne? Čeprav so, ampak se to je že vse Tomaž Perec izjemno lepo povedal, ne? Ampak v bistvu so tudi ko zgledajo tako kot nek sistem, so vendarle čisto vsakič na nov pojavijo. Dejansko se ena nova komunikacija vzpostavlja. In ko piše Marko Pogačnik o kozmogramih, knjiga, zdaj, ko jo pozorno beremo, vidimo, da seveda ne govori samo o teh njegovih kozmogramih. Skratka, ti kozmogrami niso na tak način univerzalni jezik, da bi bili zdaj, da bi bilo karkoli fiksirano, da bi bil na ta način, ampak je ravno obratno, ravno jemljajo vsako samoumevnost in v bistvu so en način ene pozornosti na ta način, ne? Da se v bistvu z vsemi biti, ta univerzalni jezik se pravzaprav je ves čas prisoten, je prisoten v, ne vem, gibih, v tej knjigi je, ne vem, v čajni ceremoniji, japonski tudi ten zelo lep odlomek, recimo, v pravzaprav vsem, v vseh pojavnostih, ki so uzrte s to pozornostjo, se odkrivajo kot na drugačen način, kot ta signatura rerum, ampak en tovrsten univerzalen pristop, ki je pravzaprav ravno zahteva to nenehno odprtost, nenehno pravzaprav pripravljenost sledenju kaj se razodene, kaj vstopi, kako pravzaprav tudi to potezo, ko jo vlečem, pravzaprav jo nagovarja in pogled enega drugega bitja. Ne? To se mi zdi tukaj zelo bistveno, ne? Tudi, da je ves čas v bistvu v eni interakciji z nastaja in ima zato tako izjemno močno energetsko vrednost, moč imajo vsa ta dela. Ampak to mislim, da veliko bolj natančno bo Marko Pogačnik sam. Mogoče, ja, vse to je za Marka vprašanje. Tako sva se prvi z Markom srečala in rekel, veš, to bo o tretji umetnosti razstava. Ne? Zdaj pa mogoče, Marko, je tukaj priložnost, ali pa čas, da ti poveš, kaj je prva, kaj je druga in kaj je tretja umetnost. Ja, to ni vrednostna delitev, ampak poskus, eden od poskusov definirati to, kar nas, ne samo mene in pa moje kolege od Ohoja, ampak to druge ustvarjalce umetnosti, recimo, zanima. Jaz to bi razložil tako preprosto, da je prva umetnost nekako do 19. stoletja si, zdaj, če gledam recimo umetnost zadnjih 2000 let, si ne moramo predstavljati, da bi umetniki kar nekaj ustvarjali tako, kot oni čutijo, ampak umetnost je bila tako, umetniki so bili kot obrtniki. Oni so ustvarjali za religiozne institucije, za aristokracijo, za kralje, za zmeraj umetnost je bila v službi, je temu rekel. Potem se s impresionizmom se ta stvar obrne in nastane, to bi jaz imenoval druga umetnost. To je umetnost svobodna, moderna umetnost, kjer umetniki so se osvobodili teh spon
služenja in so začeli ustvarjati samostojno iz svoje notranjosti, svoje vizije, iz predstav, kako bi se dala umetnost razviti, tako da bi odgovarjala temu, kar njihovi intuiciji, ali to, kar čutijo. In mi smo se z Ohojem doživljali, kot da temu ne pripadamo več, da je ta vrsta moderne umetnosti nekako zaključena, niso imeli odnosa več do nje, ampak že, z istokom so že od vsega začetka, kar sodelujeva, imela to predstavo, da ustvarjamo, kako bi rekel, en nov svetovni prostor, kjer so odnosi drugačni in postavljena, vse se postavi na nove temelje. In te temelji so nenavadni, zato vzklik čudenja, oho. Ampak s časoma se je ta pristop bolj razjasnil. Zdaj, z moje strani je tako videti, da tretja umetnost je umetnost, ki je kreativna v življenju, ne samo v vsakdanjem življenju, kar smo tudi večkrat poudarjali, da je lahko vsako dejanje, zato smo šli tudi v poljedelstvo, ker smo hoteli dokazati, da se da tudi živalmi in rastlinami živeti na bistveno drugačen način. Že to, da smo bili vegetarijanci in smo sodelovali z živalmi. Tako bi jaz rekel, da je tretja umetnost niti ni v službi, niti ni izročena samovolji posameznika ali pa samo iniciativi posameznika, ampak, ali pa samo inspiraciji, ampak je v dialogu z življenjem na vseh različnih nivojih, od visokih duhovnih do visokih zemeljskih nivojev. Ampak jaz sem potem uporabljal tak izraz življenje, umetno življenje, ampak tudi življenje umetnosti. Tako da, kako ne rečem, da umetnost je ustvarjalnost sama, ustvarjalnost, ki je ustvarjalni potencial, ki je v vsakem človeku in v človeštvu, je mogoče prebuditi, tako da ne bomo samo nošeni od nekih idej in ideologij in verstv, ampak da je vsak človek, tako kot je umetnik, sposoben ustvariti sliko, tako je vsak človek sposoben soustvarjati življenje. Ne samo osebno življenje, ampak življenje sveta. To je nazadnje pripeljalo do tega, ker sem pripovedoval, tukaj pisal na steno ali pa pripovedoval zgorej v drugem nadstropju, to, kot sodelovanje s procesi preobrazbe, ne v smislu klasične ekologije nastopati zoper izkrivljanje narave in naravnih zakonitosti, ampak na novo ustvariti skozi sodelovanje z naravo na ta kreativni način, ki ga je razvila umetnost. Razviti neko novo civilizacijo. To se sliši zelo zahteven načrt, ampak ni, ker ti procesi preobrazbe tečejo
In jaz vidim v umetnosti možnost, kako lahko nekaj bistvenega prispevamo, ampak ne na abstrakt način, ampak na konkreten način vsakem trenutku in kjer na vseh področjih. Zdaj, tega jaz sodelujem recimo v gibanju integralne zelene Slovenije z gospodarstveniki, ko se gre za neke nove temelje ekonomije ali pa državni grb je neko politično dejanje. Samostojna Slovenija knjiga je uvaja, omogoča nek popolnoma drugačen pogled na Slovenijo, kot ga je uzakonila čast Vojvodine Kranjske, Valvazorjeva knjiga, kjer je pogled od zunaj, zdaj pa je obrneno pogled od znotraj, tako. Na vseh možnih področjih, za vseh področjih, ker ne gre za to, da bi umetnost segala v ta področja, ampak da bi urodja, ki jih je umetnost razvila, torej ustvarjalna urodja, da bi se na vse stvari, namesto da se ekskluzivno gleda z očmi razuma in znanosti, razumske znanosti, da se da pogledati tudi z očmi prvinske ustvarjalnosti, ki jo umetnost recimo uteleša. Preden mi dobite vprašanje, mogoče še za dr. Bejca. Vi ste zaključili tisto čudovito predavanje takrat z stavkom umetnost je svoboda. Ne, umetnost je dobila ime svoboda. Me zanima še, kakšna je bila pa pravzaprav, kakšen so bili takrat politični pogledi, kakšna je bila politična scena, ko se je pravzaprav postavljalo uho, ko je uho začelo delovati. Kakšen je bil odziv politike pravzaprav na delovanje? Vem, kako je bilo z Markom v Kranju, ki je imel probleme, kako pa v Ljubljani po tiste razstavi? Veste kaj, najprej moram povedati, da je treba, ko govorimo recimo o politični pa socialni sceni med leti 66 in 71, recimo, ko se začenja in zmer stopnjuje študentsko gibanje v Ljubljani, da sta tukaj dve fazi. Ta prva faza je bila pravzaprav veliko bolj umetniška. Naprimer, če berete Tribuno iz tega časa, je pravzaprav to najbolj radikalna družbena kritika tudi, ki se izvaja, ampak izvaja v območju recimo Tribune na kulturni strani in tako naprej. Recimo, to ni neka politična doktrina, je pa seveda zelo jasna kritika recimo potrošniške družbe, vojne proti vietnamske vojne in teh modelov v bistvu, kjer so stvari uporabne in potem zavržene. Ampak veste, politično takrat živ krst pravzaprav se s tem ni ukvarjal, ker je študentsko gibanje težilo k političnim ciljem. Se pravi, postaviti svojo avtonomno študentsko gibanje, vzpostaviti drugačen socialni red študentski in tako naprej in tako naprej. In tle so bi potem politični problemi. Naprimer, Dulac je bil takrat šef univerzitetnega komiteja, ne, in ko so študentje, ko smo šli proti študentskem naselju, ne, je on takrat rekel, ne, kar pustite jih, ne, to je pač legitimno delo. Se je pol leto obrnil, 72 leta, on obrnil popolnoma to logiko, ampak takrat je bil še tale, kako se reče, človek tega politika, Kavčičev človek, ne. In recimo, ko sem se jaz srečal s Kavčičem, ko smo imeli 68. leta eno gibanje, eno skupino, ki smo imala katalog, smo se s Kavčičem srečal, se pogovarjali in smo ugotovili, da pravzaprav Kavčič umetnosti nima pojma, da on še izhaja iz neke socialne, socrealistične, malo modernistične, dizajnerske scene, ampak recimo, da bi razumel ta gibanja, to ni bilo nič. Se pravi, študentski problemi, ko se je začela postavljati na nek način vendarle opcija razredne borbe, se pravi, v socializmu se je oblikoval višji sloj, višji partijski sloj, višji upravni sloj, višji gospodarski sloj,
novo komponirani obrtniki, privatniki in tako naprej, in bogati študentje in revni študentje. To je bil potem problem za politiko. Medtem ko, ko recimo takrat OHO v nobenem od teh elementov ni sodeloval. Druga stvar je, OHO je bil ves čas pojmovan zlasti po tej razstavi 68. leta, znotraj, kako bi rekel, recimo, mi smo ga, saj jaz sem ga tako razumel, no, to je bila vendarle neke vrste, ena zelo, bi rekel, specialna stvar znotraj likovne umetnosti. In likovna umetnost takrat ni imela tazga vpliva. Takrat se je na veliko prodajala grafike in podobne stvari, ne. Tako da ni bila toliko središčna, mogoče bolj v literaturi, ne, ampak v literaturi se je tudi ravno tako že odpiral že z prevodom Eliotova, pa z Šalamunom, pa z Gajstrom, pa tako naprej, se je ta prostor, ampak to so bili še zmeri samo založbe, ne, to še to ni imelo nobene take socialne, socialnih posledic. Tako da bi rekel, da to je bila, ta prva faza je bila na nek način v navednicah, prosim, ne da bom narobe razumljen, je imela nek estetski status, bom tako rekel, no. Da bi se pa, kakor se jaz spomnim, politično, kdorkoli od nas angažiral, pa mislim, da tega ni bilo. Poleg tega, Markotova izkušnja je bila travmatična, ne, to je bilo. Se je skoraj vsak od nas imel kakšen, tako da smo mogli na policijo prijeti ali kaj tazga, ne, so nas klicali, ampak to je bilo bolj tako, mularijo so malo poklicali, ne, pa za malo za všes, ampak čez dva dni smo bili že vsi na cesti in smo delali naprej. In druga stvar je, da se nismo popolnoma nič brigali za sočasno, recimo, likovno kritiko, ki je bila vsa negativna. Ne, to vem, da z Milenko Matanovičem sem se z dosov skorhotala, ko sva brala, kaj je Janez Mesesnel napisal v delu o tem. Ampak je bilo o tem pisano v delu, samo tako zmedeno in tako nerazumljeno, da je bilo popolnoma jasno, da ampak veste, vi morate vedeti, stroka, recimo moja umetnostna zgodovina, jaz sem se učil od pisanja od Istoka. Kako pisati o teh stvarih? Se nismo vedeli. Nismo bili popolnoma nepripravljeni, ko so bili te ohojovski objekti v galerijah, pravzaprav mi nismo imeli drugega besedišča, kot je bilo to, ki sta ga Marko in pa Isto Gajster v Tribuni pisala. Ne? Recimo, ko sem jaz napisal prvi tekst 68. leta v kao tist mehen Depljon, ne? Sploh nisem mislil, da je to uvodni tekst, ampak da je to tekst predmet, paralelen, vzporeden z predmeti, ki so bili takrat 68. leta na razstavi. In če ni bil razumljen, ne vem, narobe razumet, ga ne, je bil še toliko bolj natančen, saj tako se mi je takrat zdel. Itak pa, veste, kar se tiče umetnostne zgodovine, sem videl, mi smo šele v 70. letih pravzaprav začeli nekako dojemati vse to. Marko je bil zmeri toliko pred nami. Ta odločitev za iti v Šempas, oziroma mi smo iskali kraje tukaj po škofjoloških hribih. Eno leto smo se s tem ukvarjali, ampak nismo našli kraj, medtem ko Vipavska dolina nam je ponudila s prvo hišo možnost, da smo se naselili. To so bile zelo realne okoliščine. Naprimer, da smo opazili, da v tedanji Jugoslaviji ne obstaja nobeno vedenje o sodobnih duhovnih gibanjih. So bile v svetu stoletje živa. In da je potrebno ustvariti en tak prostor, kjer bi lahko ljudje prišli, se zanimajo za vse, kar se dogaja, bodi si na področju odnosov do narave ali pa na področju duhovnih gibanj. Tako da je bilo že v začetku to zamišljeno, ne kot da bi se mi umaknili nekam živeti na samo in se posvetili svojim izkušnjam, ampak je bilo naprej mišljeno, da je to posvečeno ljudem, iskalcem. In to se je tudi uresničilo na ta način, da je bil neprestan pretok gostov po letu, recimo, 72, začetek je bil
bolj samoten. Ampak potem je pa to delovalo tako, da so ljudje stalno prihajali, živeli z nami, kolikor so časa želeli. In so prihajali praktično z vsega sveta. In tako je bilo neka stalna izmenjava in interakcija. To ni bila klasična komuna, ampak je bilo vse skupaj kot nekakšen umetniški predmet, ne, umetniški projekt, ki je vseboval tudi umetniško delo. No, nekaj časa bo galerija še odprta, se lahko še kaj ugledate. Mm-hmm. Ne rečem bolj ostalo. Jaz se zahvaljujem našim gostom. Miklavuš se malo mudil. Hvala lepa in en aplauz za vse.